važno, recimo, ne, kurkuma ne je odpravili. Če nimate gline, na primer, pa da nočete da je tako navadne barve. Serviete tam, na primer, kao pa 10 servieta ti zameš. Gotov je! Strana je priličiš. Spodno greš čez. Da vidiš da je res ni to fajn za tega. Ne, ni fajn za tega. Piši ga. Ne prevezite. Lako se